Zdravo, imate 100% posluh? No, pol tega le narabite. Če ga nimate, vam ga zelo priporočamo. FTC 77, odlična zadevca, zelo odziven in funkcionira na vibracije. Ja, vem, so aplikacije, so brezplačne, imamo jih vsi, imam jo tudi jaz, zato ker je pač brezplačna. Ampak imam pa tudi tole zadevo, FTC 77. Jaz sem Nec, Music Maxu sem že 10 let in naj vam povem nekaj argumentov, zakaj bi vi tole imeli. Prvi argument je ta, da je vedno pri roki, oziroma ni pri roki, ampak je vedno na inštrumentu. Zadeva ni namenjena sam kitaram, namenjena je tudi basom, violinam, ukulelam. Lahko uglasite tudi, oziroma preverite, kje ste s tonaliteto, pri trobilih, pihalih, whatever, za vse. Zakaj? Zato, ker je kromatičen. Se pravi, tukaj gor imamo različne mode, se pravi, lahko ga naštimamo na kromatik, kitara, violina, viol, itd., itd. Zelo praktična zadeva. To je ena stvar. Druga stvar, zakaj ima tale prednost pred določeno aplikacijo? Zato, ker naprimer ste doma, v družbi, imate žur in vas prijatelji prosijo, da nekaj zaigrate, vi primete kitaro. In že je oštimana zadeva. Prijatelja ni treba utihniti, oni sploh ne bojo opazili, da ste vi oštimali kitaro in ste pripravljen na zabavo. Po drugi strani, če imamo telefon, ven, iščemo telefon, kje smo ga prej pstili, vsi morajo utihniti, da se sploh sliš. Zakaj je to sploh tako? Zato, ker zadeva dela na vibracijo in ne na mikrofon. Se pravi, vsak ton ima svojo vibracijo in on zazna to vibracijo, ki jo vi potrebujete na inštrumentu. Druga varianta, ste na odru. Si predstavljate, pod vami 300 ljudi, solo koncert, sam malo tišina v dvoran, da bomo mi kitaro štimali, telefon ven, pač ne gre. Neopazno, eno prigodo se pove in v bistvu ste pripravljeni na igranje. Tretja varianta, vse te prednosti, ki ima, je zadeva zelo pocen, enostavna za uporabo in pa seveda slovenska navodila zraven, tako da boste hitro vedeli, zakaj in kako se gre. FTC 77. Najdete ga na www.musicmax.si ali pa v eni od naših poslovalnic, ki pa verjetno v tem času že veste, kje stojimo. To je bilo vse, hvala.